Vlagatelji smo bili v zadnjih letih bolj osredotočeni na ameriški trg in tehnološke delnice, manj pa na trge v razvoju, kot so Rusija, Indija, Kitajska, Brazilija, če omenimo nekaj največjih, in še manj na robne trge. Se lahko zgodba v prihodnjih letih obrne in bomo imeli dvomestne donosnosti na trgih v razvoju. Kako na te trge vplivajo povišena inflacija, energetska kriza, politike centralnih bank, epidemija in geopolitična trenja in tako dalje. O vsem tem se bom pogovarjala s Tim Umbergerjem, partnerjem v družbi za upravljanje premoženja East Capital, ki je specializirana za trge v razvoju in robne trge. Zdravo, Tim. Živjo. V družbi East Capital si vse od leta 2008. Družba ima pisarne na 5 lokacijah, Stockholm, Hong Kong, Luksemburg, Tallinn in Moskva. Ti si lociran v Moskvi. Koliko let živiš v Moskvi in kakšno je življenje tam? Moram prav pomisliti, da od 2010, to se pravi 11 let dobrih. Življenje je pa nasplošno v redu z vsemi plusi pa minusi, ki jih prenaša live v 15-milijonskem mestu. Tako da, v smislu tega, da je dinamično, je verjetno brez veze govoriti, je pa ta dnevne rutine so pa malo bolj zakomplicirane, zato ker je pač sama logistika je včasih malo problematična v zvezi s praktično vsem. Drugače pa je v redu. Super. Si partner v družbi East Capital. Lahko mogoče poveš čisto na kratko, kako si prišel do službe v tej družbi? Če se prav spomnim, sem zvedel, da iščejo analitike takrat za balkanske trge, to je bilo leta 2007, ko sem delal na KD-ju, ki je bil takrat največji upravljalec premoženja v Sloveniji. In sem pač poslal mail oziroma sem se odzval na ta job ad, šel na dva intervjuja, takrat so imeli mesi 75 prijavljenih za to delovno mesto, ampak so na konc zbrali mene. Tako da sam si sploh nikoli nisem mislil, da bom kdaj končal na Švedskem, zato ker takrat je bilo bolj logično gledati London, pa mogoče še kakšne druge države, ampak potem je to nekako napol spontano se zgodil in sem se rekel, da bom probil. Takrat sem imel seveda cilj, da bom mogoče si nabral malo izkušen, pa da bom prišel nazaj čez 2 ali pa 3 leta. Ja, zdaj pa ne vem, koliko je zdaj tega, mogoče 14 let, tako da se je hiter čas zavrtel. Ja, pa mogoče razmišljaš, da bi prišel nazaj v Slovenijo? Ja, po moje, tako kot vsi ekspati, vedno malo razmišljaš in po moje si tudi jaz tukaj počutam kot nek turist, ki je na zelo, zelo dolgem popotovanju. Istočasno je pa tako, da polka imaš delovne obveznosti, pa si polno zaposlen, je mogoče časa za ta razmišljanje, mogoče ni toliko, kar bi si želel. Podzavestno pa na nek način, po moje, si še vedno želim, ja. No, super. East Capital je del East Capital Group in upravlja 5,3 milijarde evrov premoženja vlagateljev. Ta podatek sem očitala iz vaše spletne strani, ne vem, če še vedno drži. Mogoče sam za primerjavo povejmo, da pri nas vsi upravljalci skupaj upravljajo 4,2 milijarde evrov premoženja. Torej, East Capital je kar velik upravljalec premoženja. Mogoče lahko kaj tukaj poveva o tem, kako vam mogoče ste imeli kakšne rekordne prilive letos v sklade, tako kot smo recimo mi imeli v Sloveniji? Ja, jaz mislim, da globalno gledano se smatramo za majhnega, ampak zelo specializiranega upravljavca premoženja. Smo pa veliki oziroma med največjimi vzhodne Evropi pa Rusi. Med drugim imamo globalne klijente, med drugim imamo 3 od 5 največjih sovereign wealth skladov, tako da naši največji klijenti so v stotinah milijonov dolarjev. V smislu prilival pa ja, je bilo definitivno boljš delno zaradi tega, ker je ruski trg in vsi vzhodne evropski trgi so bili letos zelo dobri. Delno pa zaradi tega, ker tudi na kakšnih novejših strategijah, kaj govorim konkretno v Global Emerging Market skladu, ki bo zdaj dopolnil 3 leta in ki je zelo fokusiran na sustainability,
imamo dober traction in smo tam kar nekaj denarja dobili, tako da je bilo v tem smislu bilo v redu leto. No, super. Je, kakšni so pa poprečni vložki, recimo retail vlagateljev v vaše sklade? Ne, Marja, veš, da nimam tega podatka. Vem samo, da je najmanjši vložek lahko tehnično 200 kron, kar je 20 evrov, koliko je pa poprečje, pa te res ne bi zdaj zdaj odgovorili. V redu. Precej turbulentno je bilo na trgih v razvoju v zadnjem letu. Torej, kako ste bili uspešni pri upravljanju premoženja? A ste mogoče dosegali, presegali primerjalne indekse? Ja, mislim, kot prvo smo se na volatilnost, smo se v zadnjih 15 letih dodobro navadili. Jaz mislim, da če pogledam nazaj, smo v leto 2021 vstopili tudi za naše razmere, kjer smo ponavadi dosti bullish, smo vstopili z zelo pozitivnim pogledom na trge. Kakor si povedala, nekatere stvari so se odvile v skladu s pričakovanji, druge pa nekako drugače, ampak za nas je bilo po moje, oziroma za nami eno najboljših let v zadnjih 10 letih, sploh ko govorimo o vzhodni Evropi in Rusiji, smo imeli odlične rezultate, naprimer, če pogledamo naš ruski sklad, je na prvem mestu med vsemi skladi v kategoriji, še vedno kljub korekciji v zadnjih 2 mesecih je donosnost 30% in smo po mojene 10 odstotnih točk nad benchmarkom. Vzhodna Evropa je plus 25 pa plus 6% alfa, to se pravi razlika med našo donosnostjo pa donosnostjo primerljivega indeksa. Na globalnem emerging market skladu je imel pa nižjo donosnost, še vedno sicer nad benchmarkom, ampak vsemu smo po moje zadovoljni. So pa trgi volatilni in je seveda potrebno biti zelo aktivan pri upravljanju premoženja. Naprimer, če pogledam v preteklosti, mi smo vedno kot vlagatelji stremeli k dost nizkemu turnoverju, ne vem kako se to po slovensko, turnoverju v skladu, to se pravi, koliko hiter zamenjaš premoženje in smo vedno govorili našim vlagateljom, da bi ne bilo to nekje med 20 pa 30%, kar z drugimi besedami povem, da je poprečno trajna naložba v tvojem skladu 3 leta. Če pa pogledam leto 20 ali pa in pa 21, je pa ta številka bliže 80% in to zato, ker so trgi zelo volatilni, je treba zelo hiter odreagirati na stvari. Razlike v donosnosti ali posameznih delnic, ali posameznih trgov so pa absolutno enormne. Tako da ja, je leto zahteval veliko energije. Ja, se to, če izključimo iz MSCI Emerging Markets Kitajsko, je že takoj opazna razlika, ne, ki s Kitajsko pač je bil slabši donos, če izključimo, je bilo pa precej boljš. Ne. Kako ste v bistvu nekako shandlali tole Kitajsko in dogajanje na Kitajskem? Kako ste prilagajali portfelje? Ja, Kitajska je seveda eno tretjino benchmarka in kot taka, mislim, apsolutno glavni driver trgov v razvoju in je imela slabo leto, posledično se je imela tudi cela kategorija slabo leto. Zdaj, kaj, predsednik Xi se je odločil za tako imenovani common prosperity, v praksi to pomenil velik premik v prioritetah in sicer na nek način iz principa učinkovitosti v princip pravičnosti. Z drugimi sredami ugotovili so, da je čas za zmanjševanje razlik med bogatimi in revnimi, kar je by the way problem globalen, ne samo na Kitajskem. Ampak to je bil seveda tektonski premik, ampak treba je vedeti, da se na Kitajskem taki premiki se zgodijo vsakih 20 let in praviloma so dobri in vodijo dolgoročno k dobrim rezultatom, imajo pa seveda precej boleče včasih kratkoročne posledice. Zdaj, kar se tiče nas, so bili na nek način znaki za to, kar se bo dogajalo jasno že ob koncu lanskega leta z vsem, kar se je dogajalo okoli Jack Maja, Alibabe, Ant-IPO je bil na koncu umaknen. Tako da je bil to nek zelo jasen warning sign, da se bojo zgodile spremembe in potem so se čez leto reforme nadaljevale čez cel spektr panog, izobrazba, gaming, fintech
In to tudi v času, ko se je ekonomija ohlajala. Zdaj, če pomislim najprej na globalne posledice, so bile v bistvu zelo omejene, v tem smislu, da niti niso vplivale direktno niti na globalno gospodarsko rast. Če pogledamo, globalna gospodarska rast je bila 5% v 21, Kitajska pa tudi 5%. To je bilo zdaj, da 15 let ali 20 let je bila paradigma, da pač Kitajska raste trikratni globalne rasti in je sama edini generator globalne rasti. Zdaj smo videli, da temu ni tako, kar mislim, da je dobra novica za v svet. Zdaj, kar se tiče pa naših naložb na Kitajskem, smo se pa vprašali na začetku leta, kakšen portfelj hočemo imeti in odgovora sta bila dva. Prvič, izogan se vsem podjetjem, ki imajo zelo visoke valuacije, zato ker so tam padci ponavadi največji. In drugič, vsem podjetjem, ki ne doprinesejo družbi kot celoti, z drugimi besedami želeli smo investirati z vlado in ne proti vladi. In mislim, to so pač strategije, ki si jih naučiš, če si v emerging marketih 20 let vključno z Rusijo. Srečno pa je, da je možnosti za to ogromno. Če pogledamo na Kitajskem, ne vem, clean tech podjetja, ki dominirajo v večini globalnih obnovljivih virov energije, ki imajo pred seboj leta rasti, z njimi se trguje po bistveno nižjih multiplikatorjih kot podobnim firmam na zahodu. Regulatorna tveganja so zelo nizka, zato ker kitajski režim to hoče. Električna vozila v 21 je bilo 3 milijone vozil prodanih, kar je več kot 50% svetovnega trga. Solarni sektor 30% narast na leto naslednjih 5 do 10 let. Kitajska predstavlja 90% tržne kapitalizacije solarnega sektorja. Tako da je možnosti za investiranje na Kitajskem jasno ogromno in v bistvu to, kar se dogaja, ni poseben problem. In če pogledam naše naložbe, imamo po moje, se malo na pamet govorim, ampak po moje imamo 80% naših naložb v sektorjih, ki sem jih omenil, ali pa podobnim sektorjem, ko so imeli relativno v redu performance. Dej bo sta, če malo na Kitajskem, zdaj kar nekaj napetosti je tudi s Tajvanom. Kako misliš, da se bo ta zadeva rešila? Ja, to je dobro, ampak se je da izjemno težko vprašanje. Gre namreč skoraj da za nek civilizacijski spopad dveh velesil. To je bilo očitno že leta nazaj. Naprimer, jaz se spomnim, ko sem bil leta 2019 v Dalianu, kjer se odvija kitajski Davos, in je bilo očitno, da so kulturna trenja oziroma trenja v tem, kakšen naj bo approach k nekim socialnim, političnim, ekonomskim politikam čist drugačen. In če pogledamo zgodovinsko, ima Amerika prvega resnega rivala po mojo v zadnjih stoletjih. Sovjetska zveza je bila mogoče vojaški rival prej, vsekakor pa ne ekonomski ali pa tehnološki, in Amerika se tega zaveda, zato je tudi vsa njena pozornost usmerjena na Kitajsko in zato so bi tudi pripravljeni verjetno spustiti Bližnji vzhod že kakšnih 7-8 let nazaj. Politika, ki jo začel Trump, je pod Bidenom še ostrejša. Ljudje so mislili, da bo manj ostra. In ima, tako imenovan, kako se v Ameriki reče, bipartisan support, se pravi z obeh političnih polov, tako da smo v neki novi situaciji, ki je dosti težko analizirati. Istočasno pa seveda Tajvan ni nek mehen otok, ampak je tudi dom mogoče najpomembnejšega podjetja na svetu. Mogoče ja, mogoče ne, ampak Tajvan Semiconductor je daleč največji proizvajalec čipov na svetu. Čipi so pa verjetno za trenutno ekonomijo to, kar je bila nafta 30 let nazaj, tako da ni samo nek kvazi spopad, kjer je Tajvan vmes, ampak je seveda tudi izjemno strateški. Zdaj, Kitajci mislijo, da je Tajvan njihov in sploh si drugače tega ne more predstavljati. Zahod in Amerika ga ne bosta spustila. Zdaj, z ljudmi, ki mi govorimo, pa tudi našimi kolegi iz Hongkonga, zaenkrat
pravijo, da nihče ne pričakuje neposrednega spopada, razlog za to je pa zelo preprost in sicer, da imata obe strani enostavno preveč za zgubiti. Vsi pa pričakujejo, da se bo odnosi nadalje zaostrovali. Zdaj bomo videli, po moje, v praksi na olimpijadi v Pekingu, kakšno diplomacija se bo vodila, tako da mislim, da bo ta vprašanje ustal izjemno aktualen in da ima seveda enormne globalne posledice, če se bo karkoli zgodilo. Greva pogledati še malo Rusijo po napetosti z Ukrajino. Kaj pa tlele pričakuješ oziroma kakšne so pričakovanja vaša? Tukaj pa dogajanja spremljamo iz prve vrste. tako da, tukaj gre pa, mislim, zdaj za konflikt, ki je star 7 let. So se pa zadnje čase zgodili pomembni premiki. Moj kolega je 2 tedna nazaj vprašal predsednika Putina v pogovoru v živo, kje so za Rusijo tako imenovani red lines, rdeče meje, oziroma rdeče linije, kaj lahko Rusija sprejme, pa česa ne morejo sprejeti. In Putin se je ponovno vrnil na stare obljube, ki jih je dal Zahod Rusiji še v času Gorbačova in glede širitve NATO na vzhod. In administracija tukaj je še vedno usredotočena v tem smislu na NATO in so odkrito povedali, da NATO v Ukrajini in Gruziji za njih ni sprejemljiv. Zadnja čast je Rusija malo spodovala pritisk z namestitvijo vojske ob meji, v realnosti po moje 50 km od meje, ampak to je zato, da so premaknili pogajanja. Zdaj mislim, da kar je pa zanimiv in to po moje večina ljudi spušča iz svojih analiz, je pa to, da je Biden politik, ki je bil aktiven že v času, ko so bile te obljube dane. Se seveda dobro spomen teh preteklosti in tega, ko so to pogajanja šla. In zato je bil zadnji vrh Biden-Putin, ki je bil pred kakšnim tednom, mislim, da korak v pravo smer, bil pa nekoliko presenetljiv, zato ker je Rusija dala na mizo predlog, po katerem bi se sprejela neka zaveza, da Ukrajina in Gruzija ne bosta v NATO. Biden je pa ta predlog sprejel v nadaljno obravnavo. To se pravi, ga ni direktno zavrnil. In to je bila za moje pojme velika diplomatska zmaga Rusije, ki seveda lahko vodi rešitvi, je pa ta rešitev mogoče slaba za nekatere države. V vsakem primeru je pa dejstvo, da se strani pogovarjajo, da so se dogovorili, da se bo še naprej pogovarjali. Amerika hoče rešiti konflikt zato, da se lahko osredotoči na Kitajsko. Možnost za vojaški konflikt v Ukrajini je pa izjemno mehna. Mi pa vsi tisti, ki živimo tukaj, ne vidimo tega, da bi prišlo do spopada, tako da so ta sporočila oziroma grožnje se mi zdi treba bolj vidjeti v smislu tega, v nekih pogajalskih izhodišč, kar po nekih realnih ciljev, da bi prišlo do česar koli. Ja, mediji pa poročajo bolj dramatične scenarije in zgodbe, ne? Da greva, ja, kar povej. Ja, se strinjam. Mediji so verjetno težko čisto objektivni, tako da, ja, jaz mislim, da je mogoče manj situacija resna, kot razgleda od zunaj. Ja, prodajati je treba cajtank, ne? Tako je. Skratka, dejva zdaj kar še obdelati energetsko krizo, če sva zdaj že v tem delu Rusija-Ukrajina. Kaj se bo dogajalo zdaj tukaj s to energetsko krizo? Cel svet govori o tem, ne? Na vse je to vplivalo? Ja, lejte, jaz mislim, da energetsko krizo nikakor ne vpliva potencijalni konflikt med Rusijo in Ukrajino. Praktično nič. Mogoče malo res primi je za Nord Stream 2, ampak praktično nič. Jaz mislim, da trgi surovin so bili v 2021 divji, ne najdem drugega izraza. Naravni plin, če pogledamo EU, spot cene je v 2021 plus 330% na zadnje, ki sem gledal, od 2020 650%. EU Carbon Price je plus 130% od 2021, več kot $100.
Tako da za plin je trenutno dejstvo, da cene tudi vsebujejo premijo za tveganje izjemno mrzle zime, ker so zaloge so izjemno nizke, mi smo mrzlo zimo 2020, potem pa praktično povsem brezvetrno poletje. Dolgoročna zgodba pri vseh surovinah je pa ta, da je zadnjih 10 let masovni, tako imenovani underinvestment, to se pravi premalo investicij v vse surovine, predvsem pa v nafto in plin, zaradi poti v brezogljično družbo. Kar z drugimi besedami pomeni, da če pogledamo evropske ali pa ameriške, oziroma vse oil majors v zahodnem svetu, praktično ne smejo oziroma ne morejo investirati v oil and gas. Zdaj, Evropa se je na njeno žalost 10 let trudila, da bi trg zemljskega plina premaknila na tako imenovano spot trgovanje, zato ker so imeli prej dolgoročne pogodbe in ker je bil spot market nižji, so mislili, da so te pogodbe predrage. Zdaj pa situacija je obrnjena, Gazprom duration, Gazprom je prodaja 1,5 meseca, to se pravi, da večinoma prodaja spot. Spot market je pa zelo tesen, zato ker Katarci so obljubljali, da bo nekaj kup plina, pa bo 2025, ameriški LNG ni prišel v Evropo, azijske potrebe so velike in smo kar naenkrat v neki novi paradigmi. Tako da, jaz mislim, da bojo cene plina po prehodu zime nekoliko padle na neko novo raven, ki jo pa seveda bistveno više od tega, kar smo bili vajeni naprej. Zdaj, nafta je pa še toliko bolj zakomplicirano vprašanje. Zdaj, kar se dogaja v praksi, je, da smo, kot sem rekel, priča izjemno nizki ravni investicij in to je že vse od leta 2014. Leta 2021 je bil CAPEX 50% od ravni leta 2014. Razlog je isti, energetska tranzicija. Goldman Sachs pravi, da je cena kapitala za naftne projekte v upstreamu 20% plus, za renewables je 3-5%. Popraševanje pa istočasno večjo za 5 milijonov sodov, kakor je bilo leta 2014. In zakaj je to problem? Problem je zato, ker na svetu praktično ni prostih kapacitet, tako da zaradi COVID-a pa zdaj omikroma so trgi na nek način vrljivo nizki v smislu nafte. Ampak jaz, če pogledam proste kapacitete Saudije, Saudici pravijo, da imajo 1 milijon, pa noben ne ve, če ga imajo ali ne. OPEC se drži svojih kvot 117%, to se pravi, da se jih drži bolj, kakor bi se jih mogel. Če pogledate, zadnjih 50 let so ponovadi vsi golfali pa proizvajali več, zdaj ne proizvajajo več, ne zato, ker ne bi hoteli, ampak zato, ker ne morejo. Shale oil v Ameriki je popolnoma nove situacije, 5 do 7 let nazaj je bil privaten, zdaj v lasti javnih družb, ki zasledujejo dobičkonosnost, cena kapitala je visoka, vsi middlemeni, rigs, oprema, pesek, voda, infrastruktura, jih ni več tam, tako da to, kar je bilo, ne vem, 5 let nazaj, da v bistvu, če je bila cena gor, da si pritisnil na gumb, pa je bilo več shale oila, trenutno ni več res. Iran je lahko plus 1 milijon sodov ali pa minus ena, odvisno od tega, kako se bo razpletla. Skratka, market je izjemno tesen in če bo popraševanje prišlo nazaj v letu 2022, potem ne bi izključil, da je to, kar smo videli pri plinu letos, da se lahko zgodi pri nafti naslednje let in bomo imeli cene izrazito nad $100. Ne pravim, da se bo to nujno zgodil, ampak je nedvomno en od scenarijev. Drugač pa, če smo že pri surovinah, so za nas daleč najbolj zanimive tako imenovane green metals, zelene kovine ali pa tranzicijske kovine, zdaj imajo na veliko novih imen, namreč te, ki so ključne pri energetski tranziciji, zato, ker so po našem mnenju na začetku novega supercikla in to je zaradi zemljega porasta povpraševanja na poti v brezoglično družbo od električnih vozil, baterij, solarnih panelov, če pogledate baker, nikel, do neke mere aluminij, se bo povpraševanje, potem se bo v naslednjih 10 letih podvojilo in to bi znali imeti seveda velik vpliv na cene teh surovin in v tem smislu se mi zdijo naložbe v podjetja, ki prodajo te surovine, zelo zanimive.
Se pravi, ESG, o tem vsi samo še govorijo, vsi o ESG, ne, o okoljskih družbenih in upravljalskih smernicah. Tudi vi na vaši spletni strani imate res kar veliko govorite o tem. No. Je to prihodnost? Ja, to je absolutno prihodnost. Jaz bi te samo popravil, mi po moje manj govorimo, kakor delamo. Tako da smo relativno slabi še vedno pri komunikaciji tega, kar delamo, smo pa izjemno aktivni pri tem, kar delamo. Zdaj problem je vseh investicijskih, kako se reče, nasplošno je, da je veliko tako imenovanega greenwashinga, ker vsi govorijo, kaj delajo, pa v bistvu delajo malo, ampak drugač pa ja, to je globalni megatrend, ki jim sledijo tako investitorji kot tudi podjetja, nas sprašujejo naši investitorji, kaj delamo, mi sprašujemo oziroma delamo z podjetji, ki so v naših portfeljih. Logika je pa zelo preprosta. Od nekdaj smo se in si želimo obnašati kot odgovorni lastniki podjetij, v katere vlagamo. In kot odgovorni lastnik seveda je nemogoče spregledati te trende. Imamo svojo metodologijo, ki temelji na ESG analizi vsakega posameznega podjetja in potem nam da ta analiza istočnice, na katerih področjih se je smiselno angažirati z danim podjetjem in ga voditi k izboljšavah. In mislim, kaj je tudi masovni premik v zadnjih 5 letih nasplošno, zato ker tudi podjetja razumejo, zakaj je to pomembno, tako v smislu pozitivnega vpliva, kot v smislu tega, da bojo na koncu višjo vrednotenja, če se bojo s tem ukvarjala. In zdaj, na primer, z našo metodologijo imamo tudi, lahko ocenimo transition risk brez ogličenja v različnih scenarijih. In če pogledamo, ne vem, ruskega proizvajalca jekla in naša analiza pokaže, da je za njih risk, da bojo izgubili 50% EBITDA-ja. In potem predstavimo tako analizo bordu take firme. Bord pa to sporoči glavnemu lastniku. Mislim, jasno, da poslušajo, jasno, da razumejo, jasno, da začnejo delati stvari. Tako da se da zelo veliko narediti. Mislim, da imajo tle investitorji zelo veliko vlogo za začetek izobraževanja firm, pa konkretnega engagementa in da so rezultati zelo pozitivni, kar je dobro za svet kot celoto, bi rekel. No, se v ESG-ju smo že kar precej govorili, tudi Silvo Deželan smo gostili, ki je vrhunska strokovnjakinja za ESG in se s tem ukvarja že, mislim, da je ne 15 let. Ne? Uh-huh. Tako da, ja, je kar velik lukenj še, ki jih je treba tlele malo zaflikati. Ne? A greva naprej, vem, da se ti mudi, mogoče bi tukaj lahko pogledala, kakšno politiko vodijo centralne banke, to je zdaj zelo aktualno, ECB, Fed bosta zdaj malo imela zasedanje. Ja, vprašanje za Fed ali pa ECB? Bolj za vprašanje za države, za trge v razvoju, kakšne politike vodijo centralne banke? Za trge v razvoju, ja, mislim, malo je težko posploševati, načeloma pa jasno, da inflacija je problem, posod, mislim, posod, spet so različne, ampak bili smo na emerging marketih v paradigmi, ker smo mislili, da imate lahko Brazilija pa Rusija 2% inflacijo, še 2 nazaj, pa se je skazali, da je ne morate imeti. Tako da smo definitivno, generalno gledano, v obdobju više inflacije, ki je vodila do zaostrovanja monetarnih politik. V Rusiji smo šli, ne vem, 4-9, v Braziliji od 2-9.75 in tako naprej. Jasno je, da imajo države trgov v razvoju bistveno bolj omejene možnosti vodenja monetarne politike. Kar je pa dobra novica, je pa, da je večina centralnih bank, saj teh ta pomembnih, neodvisnih in so primerno zaostrile denarno politiko. Tako da, če se bo inflacija umirila, potem bomo imeli kar zelo pozitivne realne obrestne mere enkrat leta 2022 in verjetno ne bo potrebnega prav veliko dodatnega zaostrovanja. Posledice so pa jasne, delniški trgi so še načeloma navzdol, še posebno tako imenovane long duration assets, mislim, emerging market, tehnološke delnice,
ne, v Braziliji minus 70, minus 80%. Ja, mislim, da je bilo tudi to delno krivo za težko leto na emerging marketih, ampak zgleda, da je bil odziv pravočasen in da smo mogoče blizu vrha zaostrovanja denarnih politik. Zdaj omenjaš tudi Brazilijo, ne? A mogoče bi vse izpostavili tukaj mogoče malo bolj te eksotične trge, ki so bili v bistvu najbolj donosni. Jaz ne vem, a vi tudi spremljate recimo mongolsko borzo, 113% donosnost, Združeni arabski emirati 77, Šri Lanka 72, Argentina 66, Estonija 50. Sami taki eksotični trgi so med najbolj donosnimi trgi letos na svetu. Slovenija je tudi sodila med top 10, ja. Zdaj padla ven iz te deseterice. Ja, mislim, spremljamo jih seveda, ker imamo Global Frontier Fund, to se pravi sklad, ki vlaga v robne trge, kjer sem jaz en od soupravljavcev. Jaz mislim, da je kar večino, bi rekel, teh donosnosti treba malo imeti z rezervo. Kot prvo, niti ne vem, ali si gledala v dolarjih ali v lokalnih valutah. V dolarjih. V dolarjih, ja, ja. Ampak, ja, enostavno kdaj donosnosti niso realne. Zdaj, za Mongolijo ne vem, ampak naprimer Združeni arabski emirati, ja, ok, dobra donosnost, jasno, zato ker so imajo tako imenovan pek na dolar, ampak so bile tri delnice zaslužne za to rast, od tega so dve čisto špekulativno napihnjene. Šri Lanka je 60%, ampak je praktično bankrotirala, imajo še milijardo denarnih rezerv in se keša ne da dobiti nazaj. Enako je z Libanonom, ki je bankrotiral lani. Se pa včasih zgodi seveda na takih trgih, da zaradi kakšnega razloga valuta zgubi tako imenovani flor oziroma sidro, ljudje dajo denar v delnice zato, da zaščitijo vsaj del premoženja. In je včasih trgi odreagiral bistveno drugače, kot bi si mislil. Je pa res, da je med temi trgi so tudi trgi, ki so pa resni trgi. Mi smo, naprimer, zelo veliko investiramo v Vietnam, ki je makroekonomsko super, trg je daily liquidity 500 milijonov, so dobre firme, pa lahko bi vam jih še veliko naštel, ampak ja, se najdejo tudi zanimivi trgi, ki so bolj eksotični, vsaj za slovenske vlagatelje, ja. Zdaj, kaj si rekel, da bežijo v delnice, jaz sem slišala, da nekateri bežijo tudi v kriptovalute, tudi menda, da v Turčiji zaposleni takoj, ko dobijo plačo zaradi visoke inflacije in te negotovosti, ki jo pač povzroča, sproža Erdogan, bežijo v kriptovalute, a tudi v teh kriptorobnih trgih bežijo ali ne? Ne vem, ampak bi si mislil, da je to definitivna možnost. Sploh naše generacije, mislim, da je kripto definitivno za njih del, zelo resen del naložbenih priložnosti in bi si mislil, da je to zelo možno, ja. A se greva še dotakniti mogoče malo Balkana, južne in vzhodne Evrope, pa tudi kakšno besedo ali dve, če lahko spregovoriš o Sloveniji? Lahko. Kaj konkretnega ali splošna ocena delniških trgov? Splošna ocena delniških trgov in pa seveda tvoje pričakovanja za 2022. Ja, jaz mislim, da makroekonomsko so države ok. Regija ima solidno gospodarsko rast, ki se bo nadaljevala. Imamo EU Recovery Fund, kjer bomo seveda vedeli, koliko bojo države uspešne pri sami realizaciji velikih projektov, ampak dejstvo je, da nikoli te države niso imeli toliko denar potencijalno na razpolago, kukor ga je. Kar se tiče pa delniških trgov, je pa, ja, balkanski trgi so do določene mere zaenkrat umrli, razen parih izjem. Jaz mislim, da med temi izjemami je do neke mere tudi Slovenija, ker trg še vedno živi, definitivno Romunija, veliko ostalih pa malo manj spremljam. Ampak, ja, trgi so solidni, kot si sama rekla, so imeli dober let, vključno Slovenijo. Mislim, da pričakovano, in sicer zato, ker je bil gospodarski outlook dober, istočasno, in to smo videli, da se je pol tudi odrazil na rezultatih podjetjih, ker so bila
praktično od prvega do zadnjega, če zdaj pomislim, so bili dobri in nadpričakovani, istočasno smo pa vstopili v leto z nizkimi evaluacijami in to je vedno dober izhodiščni pogoj, tako da v tem smislu, ja, za me niti ni presenečenje, da so imeli delnice v Sloveniji soliden performance in mislim, da se to lahko ponovi, seveda, upoštevajoč, kaj se bo zgodilo globalno, ampak da se to lahko ponovi v letu 2021, zato ker se mi zdi, da je outlook za večino firm še vedno pozitiven in kljub temu, da so delnice zrasle, so vrednotenja nikakor niso draga, mislim, večina delnic je single digit P, ne vem, NLB, ne vem, šestkratnik dobička pred rezervacijami, rezervacije bojo pa zelo mehne, Triglav je verjetno osemkratnik, dividende so ok, tako da, ja, jaz mislim, da bi mogel biti izgled za leto 2022 še vedno soliden. Prej so menjal zelene kovine, pa me zanima, spremljaš tudi plemenite kovine, mogoče zlato? In kakšna zdaj so tvoja pričakovanja glede tega in inflacije in vsega skupaj? Ja, mislim, inflacija je posebna tema, v kateri bila... Ne, mislim, v povezavi z zlatom, ne se veš, ja, da se je vrvalka... Ja, seveda, mislim, po mojem vsak resen upravljavac premoženja tudi malo sveljno zlato. Jaz mislim, da če pogledamo, kaj je okolje, kaj je za zlato idealno. Idealno je okolje, kaj inflacija raste, centralne banke pa ne zaostrujejo svoje denarne politike oziroma ne zvišujejo obrestnih mer. Takrat je zlato dobra naložba. Zlato ni dobra naložba takrat, ker so obrestne mere na poti gor in ker se to odraža na trgu, tudi zlato trenutno ne naredi nič in je mogoče celo malo dol. Je pa seveda, če me vprašaš, a je boljš imeti zlato, kukar marsikateri drugi naložben razred, še posebej, kaj mislim na obveznice ali pa cash, je pa verjetno še vedno boljš. Ampak ne mislim, da bo zlato zrastel, enostavno zato, ker v obdobjih, ki gre obrestna mera navzgor, ne raste. Drug vidik, ki si ga pa že sama malo načela, je pa to, da je malo filozofsko vprašanje, kakšna je funkcija zlata v digitalni dobi in jaz kar z veliko ljudmi, ki govorim, so prepričani, da je za nove generacije edino, kar šteje kripto. In zlata ne upoštevajo več, tako da se mi ne zdi nemogoče, da bo nasploh zgubil svojo vlogo kot nek varovalec premoženja, zato ker enostavno ni aktualen. A vi v vaši družbi tudi spremljate kripto ali pa razmišljate, da bi, ne vem, naredili kripto sklad ali pa kar kaj se v neki... Intenzivno spremljamo, smo pa še daleč od kakršne koli odločitve, nažalost predvsem zato, ker smo vsi čist preveč zasedeni, ampak ja, spremljamo pa ga, ni zanimiv področje. Zdaj, če pogledava razvite trge, pa trge v razvoju, trge v razvoju so v bistvu underperformal, ne, zadnje desetletje, ne, kakšne so pričakovanja tukaj? Ja, kot prvo bi te ne popravil, ampak dopolnil. So underperformal v zadnjih desetih letih, ampak ne, če izključimo Ameriko. Kar je po moj podatek, ki ga zelo malo ljudi ve, ampak to pomeni, da je outperformala Amerika in v Ameriki 5 delnic. In seveda so te delnice toliko velike, da so dobesedno posesale velik del globalnega premoženja vase, ampak ko ljudje govorijo o tem, da je bilo za emerging market zgubljeno desetletje, mislim, da velikrat falijo ta point in sicer, da v bistvu donosnosti niti niso bile toliko slabe, če zauzamemo seveda ekstremne donosnosti v Ameriki. Zdaj, kakšna so pričakovanja? Sama si omenila, vrednotenja na trgih v razvoju so definitivno zanimiva. To je po mojem tudi glavni argument, zakaj vlagati na te trge. Diskont je po mojem trenutno, ne vem, 35%. Gledali smo glih, ko smo zdaj delali outlook za leto 2022, da je najvišji v zadnjih 15 letih.
emerging markets so na 12-kratniku, PIA developed markets 19-kratniku, istočasno znotraj tega Kendajska 12-kratnik, PIA Srednja Evropa, ne vem, Poljska 10-kratnik, za naše države smo omenili, Brazilija je pod 8, Rusija je 5. In to so vsekakor atraktivna vrednotenja, v katerih je verjetno zajetih kar velik, velik del pesimizma. Zdaj, če pogledamo na rast dobičkov, je pa dost podobna. Sicer so ocene rasti dobičkov in za emerging in za razvite trge zelo nizke za 2022, kar je seveda dobro izhodišče, zato ker je velika možnost, da bojo dobički presegali pričakovanja, kar je eden ponavad od glavnih driverjev za delniške trge. Ampak meni se zdi, da je sentiment glede emerging marketov, da je izjemno negativen. Zdaj sem bil prejšnji teden na roadshow, sem govoril s 30 klienti, od 30 sta dva rekla, da boste povečali naložbe na Kitajsko. In ja, takrat, ko je sentiment zelo negativen in takrat, ko so vrednotenja nizka, je ponovat dobro izhodišče, je pa res, da je pol vsaka zgodba zelo specifična, tako da je ja, pač treba znotraj tega najdeti podjetja, ki bojo rasla in ki bojo posledično tudi njihove delnice zrasle. Ja, prej si rekel, da je treba nekako izključiti Ameriko, ne? Na drug strani pa tudi mogo izključiti Kitajsko, pa bi dobil mogoče neko tako smiselno primerjavo, ker to sta bila res dva ekstrema. Ne? A lahko mogoče, ko zdaj govoriš o naložbah v trgih v razvoju, kakšen odstotek portfelja priporočaš recimo enemu malemu vlagatelju, da bi imel na trgih v razvoju? Težko vprašanje, ampak trenutno, če pogledamo globalne vlagatelje, imajo 8%, se pravi globalni skladi. Desetletno povprečje bilo 10%, v benchmarku je pa 12%. Jaz mislim, da nasplošno ni slabo, po mojih 10% ni slaba utež. Za tiste, ki so pa malo bolj pogumni, je pa glede na to, da so trgi imeli za sabo zelo slabo leto, načeloma tudi spektakularnega desetletja, tisti, ki so bolj pogumni, imajo lahko trenutno po moje tudi večje utež. Od 10%. Ja, mogoče za konec, kaj si pa misliš o razcvetu pasivnega investiranja? Kako vi gledate na East Capital, pač na konkurenco, na ETF-e? Ja, mislim, definitivno še en megatrend, ki ga seveda spremljamo zelo podrobno, zato ker seveda za nas kot aktivne upravljavce pomeni dvoje. Eno, manj možnosti pridobiti nova sredstva in drugo, tudi indirekten pritisk na naše cene, to se pravi na upravljavske provizije. Zdaj, kaj bi rekel? Jaz mislim, da seveda ETF market se bo razvil in jaz mislim, da za poprečnega malega vlagatelja je verjetno dober način za vlaganje. Je pa dejstvo, da vlagatelji v ETF-ih nikoli ne bojo imeli boljšega performansa kot trgi. Aktivni vlagatelji vključno z nami imajo pa velikrat boljši performance. In če vam povem, za nas Global Emerging Market sklad letos ni bilo spektakularno leto, ampak če pogledamo tri leta, smo 40% točk nad benchmarkom. 40, to se pravi ne 4, ne 14, ampak 40. In jaz mislim, da kar mi prodajamo našim vlagateljem, je seveda možnost boljšega performansa, poleg tega pa aktivno upravljanje, vključno z ESG-om, z engagementom, s podjetji in delati svet boljši, kot kar je, z kapitalom, ki ga upravljamo. Tako da bomo vedeli, kdo bo na koncu zmagal. Definitivno so ETF-i v zadnjih 10 letih izgledali kot zmagovalci. Jaz mislim pa, da bo prišel tudi čas za aktivne upravitelje
oziroma asset menedžere, da bojo pokazali, da se da, da se da sistematično imeti boljši performance od benchmarkov. Mava tudi Katie Wood, ki ima aktivni ETF. Ja, ma. Letos ima patch year. Tako da, ja, letos bom imela oziroma ima težave, ja. Ja, drugač, kar se tega tiče, je treba tudi seveda povedati, da je pomembno, katero družbo izbereš, ker vse družbe niso tako uspešne, da bi 30-40 odstotnih točk več naredile od benchmarka, nekatere v bistvu zelo slabo delajo. Moram priznati, da sem jaz kar nekaj časa spremljala vzajemne sklade in tudi spremljala njihove doseganje oziroma preseganje benchmarkov in te pač niso dosegali dosti krat. Ne. A bo mogoče dala še en kratek nasvet za nekoga, ki ima nekaj 100 tisočakov presežnih sredstev, kam zdaj investirati na nek sreden rok? Ja, to je vprašanje, vidno nehvaležno, ampak jaz mislim, da na srednji rok morajo imeti vlagatelji v lasti delnice. Lahko imajo seveda tudi druge naložbene razrede, ampak mislim, da je največja napaka, še posebej pri mlajših ljudeh, da preživijo večino življenja v denarju. In to še posebej očitno sedaj, ko realno zgubljajo 5% na let zaradi inflacije, zgubljajo pa na dolgi rok tudi zaradi to, ker delnice dolgoročno rastejo. Rastejo pa zato, ker dolgoročno rastejo podjetja, v katere investitori vlagajo. Tako da jaz sem velik pristaš tega nasplošno, da morajo imeti ljudje v lasti delnice. Jaz mislim, da je delniška kultura pri nas in tudi v Evropi, moram reči, nasplošno zelo slabo razvita. Jaz mislim, da je epizoda 2007-2008 nikakor ni pomagala. Zato, ker v tem, o čem res govorim, ni, da morajo imeti v lasti špekulativne delnice, s katerimi bojo obogatili čez noč in pol potencialno doživijo zlom, ampak kvalitetna podjetja, ki rastejo, ki imajo zdrave bilance in ki so razumno vrednotena. Tako da to bi bil nek srednjeročen nasvet, ki je vedno aktualen. Za leto 2022 imamo velik scenarijev, kaj se bo zgodil s trgi od, bi rekel, dost pozitivnih, kjer bo lahko 2022 zelo dobro leto, do bolj težkih, kjer bo inflacija višja od pričakovanj. O tem niso govorila, pa je posebna tema, ki je zelo dolga, pa relativno zakomplicirana, ampak višjih od pričakovanj, kjer bojo mogoče mogle zahodne centralne banke zaostriti denarno politiko bolj od pričakovanj. Na nek način smo dobili malo dejstva za to že letos na emerging marketih in pomeni, da boš ti mogoče trgi lahko tudi dol, tako da ne priporočam, da tisti, ki imajo presežna sredstva, da absolutno vsa vložijo v delniški trg zdaj, ampak mislim pa, da srednjeročno pa moram imeti lastne delnice, ker je to naložbeni razred, ki raste in bi jim pomagal pri doseganju njihovih vrčevalnih ciljev praktično skozi življenje. Ja, jaz se s tem strinjam, razpršena košarica kakovostnih naložb, to je pravi recept. O inflaciji smo imeli prejšnji teden bolj poglobljeno debato, tako da to smo obdelali z vseh koncev. Timu Mergar, najlepša hvala za super debato in lep pozdrav v Moskvo. Ja, najlepša hvala, me veselil, se slišmo in srečno vsem poslušalcem pri izbiri naložb.